Pravzaprav tam, kjer sem začela, na tožilstvu. Namreč svojo kariero službeno sem začela kot državna tožilka na ljubljanskem tožilstvu, potem me je pot peljala na vrhovno tožilstvo, kjer sem bila prva vodja skupine državnih tožilcev za pregon organiziranega kriminala. No, kasneje sem malo tudi izkusila tujino, ker sem bila prva nacionalna predstavnica Slovenije v Eurojustu, to je pravosodno telo Evropske unije. Od tam sem se vrnila spet na tožilstvo in opravila mandat generalne državne tožilke, torej 6 let sem vodila državno tožilstvo. Sedaj delam kot vrhovna državna tožilka. Vmes sem pa se poskusila tudi v političnih vodah, saj sem bila pol leta pravosodna ministrica v vladi dr. Bajuka. Kasneje sem kandidirala za predsednico države. Če bi takrat uspela, bi bila prva ženska na tem mestu v Sloveniji. No, malo je takrat zmanjkalo, ampak bistvo moje službene poti je pravzaprav strokovno delo. Ta, da rečem, politični angažma je pa rezultat pravzaprav nekako mojega odnosa do skupnega dobrega. Vedno se mi je zdelo, da je prav, da poskušaš na vseh področjih narediti, kar se narediti da. In mislim, da je politika stvar nas vseh, ker namreč pomeni tako to, kako bomo skupaj živeli. Moja karijera, se pravzaprav službena karijera, se zaključuje, nekako se nadaljuje v kariero babice, kar je zelo, zelo prijetna naloga. Tako da se zavedam, da sem na koncu službene poti, svojim delom sem bila vedno zadovoljna, vedno sem ga rada delala. Sedaj pa počasi prihaja čas za druge, mlajše od mene, in to sprejemam brez vsake grenkobe, ker se mi zdi pravzaprav to kar prav. Kot mlada pravnica sem vedno videla svojo prihodnost v pravosodju. Najprej kot mlad pravnik pravzaprav vidiš mesto sodnika, bolj kot mesto državnega tožilca. Potem, ko sem obe deli spoznala nekako pobliže, mi je bilo bolj kreativno delo državnega tožilca. To delo je pravzaprav zelo naporno, zelo zahtevno, in ker sem sama vedno imela tak odgovoren odnos do dela, in ker se mi je vedno zdelo, da pravzaprav na takih mestih lahko delajo samo ljudje z integriteto, sem vedno imela motiv biti boljša. Ne vem, če se je danes kaj dosti glede tega spremenilo. Morda v toliko, da je moje delo danes bolj mirno. Prav gotovo je najpomembneje to, da ti gre za stvar. S tem pride tudi prava odgovornost in zavedanje, da so potrebne izkušnje in da pridobiš te izkušnje in da potem prideš na položaje, kjer je odločanje mnogo bolj odgovorno. Odgovornost do dela, pogum sprejemati odločitve, imeti neomajno voljo in pa zavedanje, da ljudje skupaj zmoremo več. Jaz moram reči, da nisem mogoče tipičen primer ženske, ki bi imela s tem veliko, veliko problemov. Seveda vemo, da je veliko več moških na vodilnih položajih, ker to pač kažejo statistike. Ampak sama na svoji poti nikoli nisem imela tega občutka, da sem za kaj prikrajšana, zato ker sem ženska. Veliko več problemov sem imela zaradi drugačnih predsodkov ljudi, ki so jih imeli, ker so nas predalčkali na eno ali na drugo stran, bolj kot pa to, da nisem moški. Se pravi, z tega vidika nekako se mi zdi, da sama težko ocenjujem, ali so res tukaj ženske, da rečem, prikrajšane. Je pa ena stvar, ki prav gotovo je že v naravi, da smo moški in ženske različni. Ko imaš in če imaš družino, seveda je na mami recimo veliko večje breme in v tem smislu sem tudi sama, ko so bili otroci majhni, veliko bolj
skrbela za dom, kot je bilo to potrebno kasneje. In tukaj pa je seveda ena razlika, samo jaz jo vidim bolj kot neko naravno razliko, seveda še posebej, če imaš partnerja, moža, ki pravzaprav tudi teh razlik drugače ne vidi, a ne? In če imaš soglasje v družini, da pravzaprav vsak od partnerjev lahko dela svojo službeno kariero. Potem so te razlike, ki so sorazmerno majhne in so bolj vezane na naravo kot pa na kaj drugega.